Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci Konfederacije sindikatov Slovenije PEGAM in Visokošolskega sindikata Slovenije, kjer se nam je zdelo pomembno, da osvetlimo še nekatere poglede glede aktualne na afere, glede dodatka za stalno pripravljenost na nekaterih od ljubljanskih fakultet. V Konfederaciji sindikatov Slovenije PEGAM in Visokošolskem sindikatu Slovenije smo skupaj z delavkami in delavci zasebnega in javnega sektorja ogorčeni nad razkritjem izplačevanja dodatka za stalno pripravljenost na nekaterih od fakultet Ljubljanske univerze. Dodatno kritiko pa si zaslužijo tudi odzivi na ta razkritja s strani ministra za finance, ministrice za izobraževanje, znanost in šport in pa dekanje Ljubljanske ekonomske fakultete. Ne le, da ti odzivi dokazujejo, da se niti malo ne zavedajo moralne spornosti svojega ravnanja, temveč se ne zavedajo niti širših posledic, ki jih ima ta afera za celotno družbo, še posebej pa za področje visokega šolstva. Neizmerna škoda namreč nastaja z napačnim sporočilom, ki ga dajejo s svojim zgledom in reakcijami in ki ga s tem pošiljajo slovenski javnosti. Zato želimo predstaviti tudi nekatere vsebinske poudarke, ki so nujne za pravilno presojo te afere in za presojo njenih posledic. Najprej potrebno povedati, da seveda ta afera popolnoma izniči kredibilnost argumentov, s katerimi nas je vlada in minister za finance prepričevala o nujnost nadaljevanja omejitev na področju javnih izdatkov, socialnih transferjev, varčevanje na področju plač v javnem sektorju, saj omejitve za nekatere veljajo, za nekatere pa očitno ne veljajo, ker se na kreativen način znajdejo obvod za te omejitve. Afera daje vtis, da je v visokem šolstvu in v javnem sektorju nasploh preveč denarja, ki se ga zato lahko neupravičeno porablja za visoka izplačila posameznikom. Medtem ko se lahko ob tej aferi vsi davkoplačevalci začnemo spraševati, ali so javna sredstva učinkovito porabljena, je na drugi strani seveda potrebno kritično oceniti izjavo ministra za finance, da so sredstva, ki so bila namenjena za ta izplačila, privarčevali na drugih postavkah. Ne glede na afero je potrebno poudariti, da je financiranje visokega šolstva slabo. Ustavno sodišče že pred 7 leti ugotovilo, da tudi neustavno. Mnogokrat v zadnjih letih je bilo govora o uvedbi šolnin. Vodstva, fakultet, univerz varčujejo, kjer se le da. Zelo kreativni so tudi pri različnih načinih kršenja pravic zaposlenih in zahtevajo od njih več, kot lahko od njih po pogodbah o zaposlitvi in drugih aktih zahtevajo. In potrebno je poudariti, da izplačevanje dodatka za stalno pripravljenost v tem primeru je pomenilo varčevanje na kvaliteti študija, na račun študentov in na račun pravic ostalih zaposlenih v visokem šolstvu. Seveda te afere ni možno presojati zgolj skozi zakonitost ali nezakonitost, ampak predvsem tudi skozi vsebinsko utemeljenost in moralno upravičenost teh prejemkov. Očitno so si akterji te afere so se zavedali,
pravne dvomljivosti teh rešitev, saj so si v zvezi s tem pridobivali javna mnenja, pravna mnenja. Prav tako so se očitno zavedali tudi vsebinske spornosti teh izplačil. Ne moremo enostavno verjeti, da resno mislijo, ko utemeljujejo ta izplačila s tem, da so bili zelo odzivni na sporočila različnih oseb iz različnih časovnih pasov, da so na ta način reševali težke življenjske zgodbe študentov. Tega enostavno ni možno razumeti in seveda je to v posmeh vsem tistim zaposlenim v javnem sektorju, ki so dejansko v stalni pripravljenosti, katerih prosti čas je stalno pripravljenostjo omejen, se so v vsakem trenutku na razpolago, da intervenirajo v najtežjih situacijah v zdravstvu, vojski, policiji, veterini, na področju informacijskih sistemov in podobno. Potrebno je poudariti, da je ta afera in tudi ostale afere, ki smo jim bili priča v visokem šolstvu v zadnjem obdobju, stvar relativno ozkega kroga praviloma vodstvenih oseb na fakultetah in v izogib škodi, ki se na ta način dela dejavnosti celotnemu javnemu sektorju, je seveda potrebno jasno izpostaviti, da to ni splošno stanje vseh zaposlenih v visokem šolstvu ali v javnem sektorju. Takšno ravnanje je potrebno zelo jasno obsoditi, še zlasti zato, ker so pogosto akteri teh afer tisti, ki oblikujejo to družbo in javno mnenje s svojim zgledom in svojim mnenjem. Ne nazadnje v visokem šolstvu so to tisti, ki predajajo svoje znanje, svoje mnenje svojim študentom, ki ga bodo nekoč seveda tudi uporabljali. Sporočil, kot jih daje ta afera, si po našem mnenju naša družba, kaj šele univerza ali ekonomska fakulteta, ne more privoščiti. Zato glede na povedano v Konfederaciji sindikatov Slovenije Pergam menimo, da tako minister za finance kot ministrica za izobraževanje, znanost in šport ne moreta več verodostojno opravljati svojih funkcij, zato jih pozivamo, da svojih funkcij odstopita. Prav tako predlagamo rektorju Univerze v Ljubljani, da presodi, ali je res primerno, da dekanja, sedanja dekanja ekonomske fakultete s svojim zgledom še naprej vodi ekonomsko fakulteto Univerze v Ljubljani. Če bo tudi ta afera, tako kot prejšnja, minila brez kakršnih koli zaključkov, brez kakršnega koli prevzemalja politične in moralne odgovornosti, se sprašujemo ob tem, ko Slovenija trenutno se izvija iz ekonomske krize, koliko časa nas bo še spremljala kriza vrednot, za katero vsi ocenjujemo, da seveda je bila tesno povezana s krizo, v kateri se je naša država znašla. Zdaj bi pa predal besedo še kolegom iz Visokošolskega sindikata Slovenije, kolegu Borutu Kovaču. Nad najnovejšo afero smo seveda vsi zgroženi v visokem šolstvu in upravičeno tudi širša javnost. In to ni prva afera, v zadnjih letu dni smo spremljali vrsto afer. Od ekstremno visokih honorarjev do preprodaje diplom, plagiranja, falsificiranja člankov in zdaj imamo afero z nezakonito izplačanimi dodatki. In rad bi opozoril na en širši vidik. Namreč vse te afere so posledica divje komercializacije, ki poteka znotraj enega dela visokega šolstva. Tisto, kar je nujno treba narediti, da bi presekali to ribarjenje v kalnem, je opredelitev javne službe v zakonu o visokem šolstvu. Tu imamo paradoks. Namreč država daje denar, vendar sploh ni opredeljena vsebina, za katerega ta denar daje. Tudi ustava že 24 let zahteva, naj zakon opredeli javno službo in način financiranja, pa zakon tega ne počne. In ustavno sodišče je pred 7 leti o tem sprejelo sodbo, ki še danes ni uresničena.
Nujno je razmejiti redni in izredni študij. To je nekje jedro te divje komercializacije in to bi urgentno morala storiti novela zakona o visokem šolstvu. Vendar v zadnjega pol leta nekakšna novela nastaja na šolskem ministrstvu pod sedanjo ministrico in notri ni ne duha ne sluha o opredelitvi javne službe, pa tudi model financiranja je precej nejasen. Zato se pa notri znadejo vse mogoče druge stvari. Osrednji cilj, ki ga očitno ta ministrica v svojem mandatu ima, je nekaj, čemur rečejo internacionalizacija. In to je tudi ključna točka novele zakona o visokem šolstvu, ki se pripravlja v delovni skupini. Beseda internacionalizacija se sliši fino, ugledno, mondeno, kakovostno, ampak je treba pogledati, kaj konkretno v tej noveli to pomeni. In zakaj odpiram to zgodbo? Ker je izrazito simptomatično za to, kako se stvari, kako se spremembe, sistemske spremembe v visokem šolstvu izvajajo. Pravno gledano gre za spremembo učnega jezika. Gre za to, da bi na široko odprli vrata angleščini predavalnice in bi s tem lahko privabili več tujih študentov. To samo po sebi ni nujno slabo, ampak zanimivi so drugi vidiki. Finančno gledano projekt tako imenovane internacionalizacije pomeni eno posebno strukturo proračuna za visoko šolstvo, kjer bo posebna postavka, poseben steber namenjen za subvencioniranje širitve internacionalizacije. To se kaže že v proračunu za leto 2016 in v to smer se razvija finančni člen nastajajoče novele zakona. Poslovno gledano gre pa za tole idejo in to je ideja neke čisto določene fakultete, ki je tudi to ministrico poslala v vlado. Gre za to, da bi rekrutirali večje število tujih študentov, zlasti zunaj evropskih, in jih pridružili rednim študentom na skupnih predavanjih. Zaradi tega je potrebna angleščina. S tem bi seveda dobili dodaten vir prihodkov, stroški se ne bi bistveno povečali, krila bi jih itak država v okviru financiranja rednega študija in šolnine, ki bi jih ti študentje plačevali, bi seveda služile kot vir čistega profita oziroma honorarjev. Socialni učinki tovrstne internacionalizacije so nejasni. Vidimo nekako dva možna scenarija. Če gre za internacionalizacijo rednega študija, potem je stvar precej alarmantna. Zakaj? V Sloveniji imamo izjemno visoko, tako rekoč rekordno visoko državno financiranje študentskega socialnega statusa ob študijskih bonitet. In lahko bi se nam zgodilo, da bi številna redna vpisna mesta, ki so namenjena tukajšnjim državljanom in jih financirajo tukajšnji davkoplačevalci, preprosto zasedli drugorazredni študentje iz drugih evropskih držav. In sem ne bi prišli zaradi tega, ker so naši programi po kakovosti konkurenčni Cambridgeu, temveč bi sem prišli zaradi statusa, tako kot žal seveda tudi nekateri naši maturantje. S tem bi se pa bistveno poslabšala dostopnost brezplačnega študija za naše državljane. In to je načelen problem ne samo za visokošolski sindikat, ampak za vse sindikate, kajti naši člani imajo tudi otroke. In če ti otroci ne bodo imeli na voljo zadostnega števila brezplačnih vpisnih mest, potem jim seveda ostane samo plačljiv študij. Drugi scenarij je pa internacionalizacija izrednega študija, se pravi, ker gre za rekrutiranje zunaj evropskih študentov. To je lahko legitimno, to je posel, vendar ta posel naj vzdržuje samega sebe, iz šolnin. Zakaj takega mislim, da ni potrebno porabljati državnega denarja in tega posebej subvencionirati? Kakšni točno bojo socialni učinki, kot rečeno, ni jasno, vendar bi moralo biti jasno. Ministrstvo bi moralo izdelati študijo, projekcijo socialnih učinkov, vendar vse kaže, da je nima. Še več, ministrica in njena ekipa nočejo nič slišati o tem problemu in v novelo zakona ustrajno tiščijo to spremembo učnega jezika,
v finančni del pa postavko za subvencioniranje širitve te internacionalizacije. Medtem ko tisto, kar pa bi bilo nujno potrebno zaradi razčiščenja ekscesov, zaradi preprečitve ekscesov in nadaljnih afer in kar zahteva tudi ustavno sodišče, tistega pa v zakon nikakor noče vključiti. In to je vprašanje javne službe. Vse kaže, da je aktualna šolska ministrica od poslanka določenih interesnih skupin. Kakšne bodo dolgoročne posledice njene politike za dostopnost študija, ni jasno. Možno je, da bo država regulirala problem prevelikega prihoda tujih študentov na redni študij preprosto tako, da bo začela krčiti socialne pravice študentov, tudi naših. Ampak to seveda spet ni brez posledic. In ta zgodba je simptomatična zgodba, kako se sistem visokega šolstva pri nas spreminja. Ne? Skozi parcialne lobistične investicije posameznih interesnih skupin, brez neke celovite analize in preureditve sistema, ki postaja iz novele v novelo zakona čedalje večja krpanka. In seveda, če je uresničenje nekega parcialnega interesa ene same fakultete ključna naloga neke ministrice, potem je taka ministrica neprimerna za opravljanje svoje funkcije. Morda bi še enkrat poudarila in še enkrat izpostavila, ker sicer smo že od izbruha afere naprej to vse skozi poudarjali, ampak vendarle še enkrat. Torej, gre za to, kot predstavniki zaposlenih na univerzi se od te afere odločno distanciramo. Poudarjamo, da to ni afera vseh zaposlenih na univerzi, da gre za univerzitetno elito ali kliko, ki s takšnim načinom seveda dela škodo vsem ostalim in zato seveda pričakujemo tudi ustrezne posledice oziroma zaključke te afere. Se omejil tokrat na dve stvari. Prva je v resnici praktičnega značaja. Zakon predvideva, da se v takih primerih, ko pride do neupravičenih previsokih izplačil, denar vrača samo za zadnjih 10 mesecev. To je namenjeno zaščiti zaposlenih, ki taka izplačila dobivajo brez lastne krivde. Mislim, da v tem konkretnem primeru ne gre za take nedolžne ovčice in meni se zdi izraz nepopisne arogance, da namerava minister za finance znesek za zadnjih 10 mesecev vračati na obroke. To se mi zdi pravzaprav nezaslišano in pričakovati bi bilo od teh posameznikov vsaj to, da vrnejo celoten znesek, magar v obliki donacije. Mislim, da to lahko od njih upravičeno pričakujemo. Še ena stvar, upam, da ne bo nastal zaradi teh dogodkov napačen vtis, da se univerze kopajo v denarju ali pa da so plače v visokem šolstvu visoke. Ne eno, ne drugo ne drži. Ta trenutek nimamo denarja za osnovno dejavnost, da ne govorim o financiranju raziskovanja, ne, država za ta namen ne namenja niti evra. Zdaj, v decembra so potekala skrita pred očmi javnosti neka pogajanja o plačah nižjega pedagoškega kadra, ki ima plače pod 1000 evri. Šlo je za to, da bi morala vlada plače teh zaposlenih asistentov, bibliotekarjev, lektorjev in tako dalje dvigniti za ubogih 150 evrov. Ne. Tukaj nas je ministrica za izobraževanje izigrala decembra, znesek sklestila natanko za 75
odstotkov v letu 2016. Presenetljivo se pa ta znesek, ki je bil tem univerzitetnim sodelavcem priškrnjen, skoraj natanko ujema z zneskom za dodatke, ki je bil izplačan v zadnjih letih. Rešitev se ponuja, rešitev je na dlani, mi bomo tudi uradno podali predlog, da se ponovijo ta pogajanja o plačah asistentov, lektorjev, bibliotekarjev in ostalih in da vlada izpolni zavezo, ki jo je dala sindikatom javnega sektorja novembra. Ni naključje, da je ravno visoko šolstvo edina točka tega dogovora, ki še ni izpolnjena. Omenim še eno stvar. Mi smo seznanjeni s tem, da prihaja do zelo neposrednih in hudih pritiskov na novinarje, ki se ukvarjajo s tole temo. Bilo bi smešno, če ne bi bilo mračno. In prepričanje nekaterih posameznikov iz vrhnega sloja akademske skupnosti, da lahko na tak način posegajo v svobodo izražanja in svobodo obveščanja, je pravzaprav še en simptom, ki govori o isti stvari. Govori o nepopisni aroganci oskega sloja posameznikov, ki razumejo univerzo, ki razumejo fakulteto kot svoje lastno podjetje. To je z naše strani. Z naše strani je to vse. Če so še vprašanje. Mislim, da je kolega. Aleš Kocen, jaz da. Gospod Marinčič, tudi v vašem sindikatu pozivate ministra in ministrico pod stopu. Seveda, to je skupna izjava Konfederacije sindikatov Pergam in Visokošolskega sindikata Slovenije. Mislim, da je bilo to jasno. Eno vprašanje vam doma eno, za gospoda Kovačiča. Ko ste govorili o drugem scenariju, ste omenjali socialne učinke. Zdaj, šlo bi za izredni študij, rekli ste, popolnoma bi plačala vse, kar bi bilo ločeno to od javnih financa. Kaj ste rečili socialne učinke? To je eno vprašanje, pa še drugo, mogoče prej, gospod Marinčič, da ste govorili o medijskih pritiskih na medije. Kaj mislite s tem? Samo arogancov, ker ne pošiljajo odgovorov, ali tisto odmanjanje od Kavčičeve, tisto ni nič. Ali še pet drugega? Nažalost, boste razumeli, zakaj ne mora biti konkreten, ampak gre za konkretne pritiske. Konkretne pritiske, neposredne. Mislim, da bo nekaj njih znal. Gre za konkretne pritiske na novinarje, katerih imen pa mi zdaj ne želimo izpostavljati, ker seveda so v kočljivem položaju. No, gledajte, kar se tiče scenarija 2, internacionalizacija izrednega študija, tudi ti študentje bojo kot prvo seveda lahko koristili socialne bonitete in bojo pomenili strošek za proračun. In drugo, tudi v tem primeru ministrstvo, ta ministrica očitno namerava subvencionirati razvoj tega posla, kar pomeni, da se bo proračunski denar porabljal za nekaj, za kar se ne bi smel porabljati. Za nekaj, kar je pravzaprav zasebna tržna dejavnost znotraj visokošolskih zavodov. Izredni študij je vedno obstajal, bil je namenjen študiju ob delu, to pomeni, da ga je treba izvedbeno ločiti od rednega študija, se pravi ga organizirati kot večerna in vikend predavanja. Če je namenjen tujim študentom, se pač to organizira kot ločena predavanja v angleščini in potem je stvar rentabilnosti, ali bo zadosten opis na posamezni program, da se bo to fakultetom splačalo izvajati. To je vse. Ne vidimo pa nobenih razlogov, da bi se to zajedalo v proračunski denar za visoko šolstvo, ker to bo pomenilo, da bo za druge stvari manj, ali bo pa celo nastal pritisk na tisti del proračuna, ki se tiče socialnega statusa študentov in seveda to bo šlo potem v smeri krčenja socialnih pravic študentov. Če lahko samo dva stavka v zvezi s tem, še z vidika Konfederacije sindikatov Slovenije Pergam, če se boste morda spomnili nekateri, ki že dlje spremljate,
dogajanje v javnem sektorju in poskuse novele zakona o zavodih oziroma zakona o negospodarskih javnih službah. V Pergamu smo že večkrat na tej točki opozarjali na nivoju celega javnega sektorja, da je potrebno zelo jasno ločati javno službo in tržno dejavnost in da se tržna dejavnost v javnem sektorju ne sme izvajati na račun javne službe. In točno to zdaj je se konkretno v bistvu je ta nevarnost, na katero opozarjamo na področju visokega šolstva. Še eno vprašanje, ne drugi, mogoče malo provokativno. Ko smo imeli pred leti ideje na ministrov, da bi morali delati profesori več kot 6 ur, ne delati več kot 6 ur predavanja, so sindikati rekli, da je treba vsako dodatno delo plačati. Ne. Zdaj, to so na ekonomski fakulteti pa še na teh 8 zdravljen so naredili. Ne. Dodatno delo so plačali, oni so rekli na inovativen način. Ne. Ampak, se vemo, smo poslušali, grozni dih so delali in to so na ta način pač njihovo veliko dodatno angažiranje nad tistim, kar so morali delati, so pač plačali. Zdaj, ne, ali je tako, tu isti zgodnik, ampak kaj bi vi odgovorili na to? Ne? Tako bi rekla malo na nek način cinično, ampak naredili so tisto, kar bi pravite vaš čas, da je problem. Lahko jaz dodama, bi lahko izkoristili možnost drugih dodatkov za povečan obseg dela, za izredne projekte, ter verjetno izstrelitev ekonomske fakultete med najboljše na svetu je poseben projekt in pa nadure, ne nazadnje. Ja. Odgovor na prvo vprašanje je tale. Seznam prejemnikov dodatka za stalno pripravljenost na ekonomski fakulteti kaže, da tega dodatka niso prejemali visokošolski učitelji kot taki. Tisti, ki so ga prejemali izmed učiteljev, so ga prejemali kot funkcionarje. Se pravi, dekan, prodekani, vodje katedr in podobno. Poleg tega so to prejemali tudi vodje strokovnih služb, pa verjetno tudi nekateri tehnični delavci. Skratka, ta stvar nima nobene zveze z normativom neposrednih pedagoških obveznosti, ki je za visokošolskega učitelja 6 ur. To je šlo preprosto zato, da so si oni plačevali nekaj drugega. Ne? Plačevali so si svoje, verjetno, organizacijsko delo in plačevali so ga na nezakonit način. Drugo vprašanje vaše je pa to, seveda je bila možnost ne, plačila za poseben projekt, pa plačila za povečan obseg dela, recimo za strokovne službe. In na tiskovni konferenci ekonomske fakultete je sedanji predsednik upravnega odbora, profesor Kovač, rekel, da so naredili neumnost. Ne. Ampak v resnici ne vemo, ali je šlo za nesporazum. Ne. Čisto možno je, da so prejemali tudi vse te legalne dodatke in še enega za zraven. Tega preprosto ne vemo. To bi bilo treba šele ugotoviti. Verjetno s kakšno revizijo poslovanja. Ker če bi zgolj zamenjali možnost legalnega dodatka z nelegalnim, potem pa res ne more predavati recimo javnih financ in česa podobnega. Ne? Kdo pa vrši sploh nadzor na temi dodatki, oziroma kdo si kaj izplačuje, ali si to pač vsaka fakulteta lahko čisto to lahko določi, kaj se bo izplačovalo? Lejte, kar se tiče izvajanja rednega študija, je naš delodajalec rektor, ne pa dekan. Fakultete so samostojne pravne osebe na Ljubljanski univerzi, samo kolikor izvajajo tržno dejavnost. To se pravi, če je nekdo prejemal dodatek zaradi vodenja fakultete ali pa neke fakultetne službe, potem bi morala to odobriti univerza. Če ni imela pravilnika in da pač ni imela, bi moral to individualno odredbo podpisati rektor. Kolikor vemo, se to ni dogajalo. Skratka, oni so si mimo rektorja proti univerzitetnim pravilom nekaj umislili, ne, da so si pač popravili plače. Drugače je pa tako, univerza ima svoje notranje revizijske postopke ne, in verjetno je zdaj priložnost, da rektor to sproži. Druga stvar je pa seveda tudi možnost revizije se strani financerja to ministrstva. In tisti, ki je pravzaprav to zgodbo opazil in jo dal na inšpekcijo, je bilo ministrstvo za šolstvo v času Stanka Setnikar Cankar. Oni so opazili, da je v strukturi odhodkov nekaj čudnega.
kam na stvari univerze, da se kaj samo za Ljubljansko univerzo, da se kaj še ni. Mi nimamo podatka, da bi se taka stvar odvajala na ostalih dveh univerzah, niti na univerzi na Primorskem, niti na univerzi v Mariboru. Iz prostega razloga, ker smo pri nas tako podhranjeni, da za kaj takega nimamo znanja. Mi ne bi imeli od kje vzeti. Bi še mogoče dala en odgovor na to vprašanje z ostalimi zakonitimi dodatki. Ti so omejeni, nadure so po zakonu omejene, koliko jih lahko opraviš na mesec. Tudi povečen obseg dela je po zakonu omejen, se lahko izplačuje določeno obdobje in tudi samo takrat v primeru, ko dejansko gre za nek projekt ali pa nadomeščaš neke zaposlene, ki so odsotni. Tako da ta inovativna rešitev je v bistvu manj omejena, tako po času, kot tudi po višini. Jaz bi še nekaj vprašala, če lahko kako pa komentirate to, da so nekateri prejemniki dela dodatka od člani sindikata. Konkretno, mislim, jaz poznam za Svisno, ne bo upam, da je z vaših vrst ne bo čutiti. Ne, na Svisno ne bi rekel. No. Tega sicer ne bi zdaj komentiral, dejansko pa je en tak primer, ne, ki je nekoče res kočljiv. Ne. Še posebej, ker ta konkretna oseba je pisala leta 2010 traktate o tem, da bilo treba uvesti šolnine ne, v visokem šolstvu. Ampak ne bi rad bil do take mere indiskreten, ampak dejstvo je pa mogoče malo tako. Zdaj, če mogoče, no, ko ste vprašali, kakšne vrste dela bo tukaj plačano. Eno od poant je, da s tovrstnimi tržnimi posli se lahko ukvarjajo zasebne fakultete. Ne. To je pač domena zasebnikov. Mega razloga ni, da bi se javna univerza v prvi vrsti ukvarjala s tako rečjo. Ne. Zdaj se pa to prikazuje kot ključno poslanstvo, recimo ene od najbolj uspešnih fakultet Ljubljanske univerze. To je vendar smešno. Ne. Dodatek za pripravljenost je pač tista skrajna situacija v javnem sektorju, ko mora nek posameznik v bistvu poleg svojega običajnega dela žrtvovati svoj lastni prosti čas, ne, obveznosti, ki jih ima do svojih bližnjih, ne, to je v resnici ne, neka institucionalizirana požrtvovalnost. Pri tem, ko na drugi strani imamo pa primere, ko se posamezniki počutijo v tej javni službi utesnjene. Ne, in zato pride do tega prevežnega paradoksa, da si za čisto zasebniške tržne posle izplačujejo dodatek, ki je namenjen ne, za reševanje življenj, za varovanje imetja, ne, za nujne intervencije. V tem je ta perverznost in to je nekaj, kar je sposoben, seveda, navaden prebivalec te države zelo jasno razumeti. Ne. Sporočilo je tako zelo kristalno jasno, da ni, da komentar skoraj ni potrebno. Jaz bi samo mogoče še to dodala, da odpira tudi ta problem, na katerega vse skozi opozarjamo na to, da si pač višji sloj na univerzi, univerzitetno avtonomijo ali pa avtonomijo univerze predstavlja čisto po svoje. Namreč tudi tako, da sprejema nezakonite pravilnike, ki nimajo pač nobenih podlag. Zdaj, ali je bil ta pravilnik tak pravilnik, tak bodo pač posojali, ampak tudi na univerzi v Mariboru imamo take pravilnike in pač to se nam zdi nesprejemljivo, torej, ker avtonomija univerze ni to, da lahko delodajalec univerza krši zakonodajo, ampak seveda v avtonomiji raziskovanja in poučevanja. Ja, ne, ampak nimamo podrede stane pripravljenosti tega pravilnika. Ampak je pa pravilnik o napredovanju, ki v bistvu prav tako omogoča neke arbitrarne odločitve. Mislim, da se tukaj končujejo s temi aferami vse te skušnjave po izstopu iz sistema javnih uslužbencev. Te skupine so hude, ampak mislim, da bo morali zainteresirani to težno pravzaprav opustiti. Hvala lepa. Še ni drugi vprašanj. Hvala lepa, ker ste prišli. Upamo, da bo kakšen epilog. Dobro, povedal je,
čem je to treba zmišljati. Ja, to je v bistvu nimamo novega mehanizma, s kateri bi to dosegli, ampak ostaja seveda moralni pritisk. Mislim, da se mora pač